Živjo, sem Nina Pušlar. Hvala za povabilo v džunglo in tukaj je mojih 24 odgovorov na vaše vprašanje. Brez besed. Zlatko in jamblestenje. Če bi bilo sansko, potem bi bilo sanjo. Zato, ker sem se vedno rada povtepala po kuhini in moj najlepši pripomoček je bil nož. Ko sem padla, z odra, pa ne samo enkrat. Bosa. Rihanna. Ne vem, enostavno mi je bolj všeč njena glasba in ona sama. Mislim, da ja. Upam pa, da na pozitivno. O Nini Pušlar, mogoče še ne veste tega, da... Kaj sem že rekla? Aha, da govorim po noči. Najgrša govorica, da sem prevzetna in da zahtevam v svoji garderobi pred koncertom celo tuš. Zato, ker je zasebno. Mami na svet, ki vedno žge je ta, da kljub temu, da ti drugi mogoče ne želijo dobro ali pa da se niso, ne navedejo lepo do tebe, moraš biti dober in se lepo vesti. Mrzotuš. Oboje, ampak raje preko spleta. Enodelne kopalke. Božič. Zaradi enega res žalostnega posnetka, ki se me tako dotakne. To je bilo včeraj. Palačinke z mermelado. To bi te mogoče mogli vprašati druge, ampak mislim, da takrat, kadar nekomu kaj pomagaš in ga osrečaš na ta način s kakšnim dobrim delom. Najboljše je bila darila letalska karta, ki sem jo dobila in je nisem izkoristila zaradi stečaja. Najlepše darilo je bilo pa dve sliki mojih nečakov. Koncert? Ne. Oboje, ampak če bi mogla izbirati, pajkov. Evo, hvala za vaše vprašanje, upam, da so bili všeč moji odgovori in vabim na kakšen koncert v prihodnje. Čau!